Evo, začnemo supervizija seanse, vodi Tomaž, Iva je z nami, tako da evo, gremo naprej. Ok, smo ready. Samo da še Bernarda pride, se bo potiho, a ne. Tako da se kar vsi usedemo, a ne, umirimo, pa pripravimo na proces, tako da evo, oder je vajen, ta seansa se je zdaj začela. Iva, hvala, da si prišla. Na veliko hvaležnost za to, da daš tudi nam možnost, da se učimo, da takole skupaj delamo. Res. Na velika hvaležnost. Kako se počutiš zdaj ta trenutek tukaj? Čisto zdaj tako vse, kako si mirna, si razburjena. Kaj bi rekla? Ne, v bistvu sem zelo čisto mirna. Si mirna? Super. To sem tudi zdaj ugotavljala, ko sem se peljala. Tako je bilo čisto drugače, ker enkrat sem rekla, sem se skoraj zaletela. Sem šla pa čisto mirno. Lepo. Lepo, prejle sva že malo na hodniku govorila, že par stvari izpostavila. Mogoče zdajle, prej si rekla, da še ne veš točno, kaj bi mogoče šla, te zdajle že mogoče kaj bolj jasno. Kaj bi izpostavila, katero stvar bi šli pogledati? Pa kaj je tisto, kar te mogoče najbolj od tega, kar si povedala, kje si čutila, da se je telo v tem, ki si meni razlagala, najbolj oglasilo? Ja. Ena stvar je to, kar sem rekla, kar se mi je zdaj zgodilo. Da sem bila 10 dni doma, totalno brez energije. Ne, da bi bila bolna, tako bolna, fizično. Ampak da me enostaven, odrezan, bi rekla. Ono, ko nimaš toliko energije, da bi funkcioniral normalno. Ti si še menila, da si ti rekla, da ti drugi posesajo energijo. Ja. Dobesedno mi je prišel izraz, da imam okrog sebe kar nekaj energetskih vampirjev. In da v bistvu si res ne delam nobene zaščite, kar bi bilo najbrž dobro, ne. Ker, mislim, mi je bilo prav grozno, ko ne moreš normalno funkcionirati, v bistvu nisi bolan, ampak prav razumela sem, kaj pomeni, ko rečejo, da so ne vem, čisti strošeni. Sprav, ti si se počutila čisti strošena. Ja, točno tako. In si rabila 10 dni, da si prišla nazaj. Ja. Ampak to je v bistvu samo posledica dogodkov, ki so se dogajali pred tem. Verjetno. Kaj pa so te dogodki, ki te iztrošijo? Ja, malo sem razmišljala, pač tale gospa, ki jaz k njej hodim,
je po eni strani zelo v redu, ne, ona bo imela 100 let, po eni strani sva si zelo podobni, pa se zelo ujameva, pa se hecava, pa ne vem kaj. Jaz probam stvari čim bolj na humor obrniti. Seveda to zmorem, ko sem v dobri koži, ko pa nisem, pa ne. Ona pa tudi, ona ima revmatoidni artritis, jo vse boli in tako, ne, cel dan je na onem stolu, sicer drugače sama poskrbi za te osnovne stvari, ampak po drugi strani pa ne more iz tega svojega verjetno vseživljenjskega nadzora, ne vem, da mene pri teh letih, a ste pomila posodo z dosti vročo vodo, a ste dobro splaknila, a ste pobrisala, a ste ne vem kaj, a ste zaprla okna. Mislim, se pravi, če sem v dobri koži, je vse super, veš, če pa nisem, da še meni kaj fali, je pa malo težje. Tako da 2-krat sem jih postavila res mejo, to tako sem rekla, Meri, zdaj pa dost, jaz lahko tale trenutek grem, povem vaši Aleksandri, ki vnukinja zraven živi, sem rekla, tega si pa jaz ne dovolim. A koliko je ljuca? Ja. Mali. Ja, se tudi opravičile in tako. Ampak glej, jasno, pri 100 letih vem, da ne bo drugače funkcioniralo. Ja. Ne povej, kaj se pa tisti trenutek v tebi zgodi, ko te ona reče, a si to posodo s toplo vodo spucala? Kaj se zgodi v tebi? Kaj začutiš takrat? Mogoče kaj v telesu začutiš najprej? Ja, mogoče je malo jeze. Bes, včasih. Dostikrat rečem, ne, a veste, da ne, ker pri teh letih pa res tega še ne znam. To ta jeza bes, da te besede, ne? Ja. Ja. Ne, ker zanč, mislim, prej enkrat je bila tudi ena situacija. Ona ima tudi eno mačko, ne, in ko grem jaz recimo v njeno sobo okno zapreti, zaprite vrata, da ne bo šla mačka noter. Pa jaz enkrat grem nekaj iskat noter, pa zaprem vrata za sabo. Je pa čisto znorela, zakaj zapiram, da naj pustim odprt. In jaz sem se počutila, da zdaj ona misli, da ji bom jaz nekaj vzela, ukradla, mislim, dobesedno tako. In to sem ji potem tudi povedala, sem rekla. In mislim, pa sva se pogovarjali o tem. Sem rekla, glejte, drugače tako govorite, zdaj ste me pa točno v tako situacijo postavila, da sem jaz tam ena tatica, da vas skrbi, kaj bom odnesla. Sem rekla, če po enem letu pa ne vem, me toliko ne poznate in to. Ne, ampak meni tako paše, ona ima pa srce ji popušča, pa vem, da ji paše, ker dostikrat vrata odpira vhodna, da je skozi vroča, ne. In prav jaz tle diham, ko pride hladen zrak. Ampak, mislim. Ampak je tebi težko, da ti ne veš vnaprej, kaj ona hoče. Ja, točno to. Ko dostikrat
hoče eno, drug dan pa drugače, ne. Drugi dan pa drugo. In takole, ko te komandira, ne. Sva prej si s toplo vodo pomila, tebi to eno jezo vzbudi, da se začneš braniti, ker zdajle, prej si povedala, da si pol nek način se braniš tudi pri teh odprtih vratih, ne, razložiš, da nisi mogla vedeti, se brani. Pred čim se braniš? Pred tem, da vedno delam kaj narobe. Najbrž to mi je zdaj prišlo na nos. Imaš občutek, da vedno delaš kaj narobe? Veš kaj, sem ga imela po moje cel življenje, ker še včasih se znajdem v situaciji, ker ne vem, sem narodna, kaj držim na tla po nesreči, karkoli. Pa rečem, pa ne že spet, mislim. Vedno delam kaj narobe. Ja, itak me že doma enega tacka, ki mi to skozi dopoveduje. Da vse, kar naredim, je narobe. In kaj pol ti narediš, ko ti nekdo reče, da delaš nekaj narobe? Doma sem našla sistem, da ne grem več v to dramo, ampak požrem in sem tih in si mislim, briga me, tvoj problem. Ker to je edini način, da se drama ne razširi, ne? Jaz ne sodelujem. Tvoja strategija je, da ko nekdo te s tem napade, da ti to požreš. Dostikrat, če zmorem, doma, pri vladi vidim. Kaj pa to energijsko pri tebi pomeni, če nekaj požreš? Enega najbrž. Kaj? Če pomisliš, kaj to, kar ti požreš, kaj to v tebi pa dela, ker očitno to ostane v tebi. Ja, mogoče se me tudi zdaj preveč teh stvari nabrali, pa da me zato spodnese. Torej to ti jemlje energijo. Hočeš to reči? Ja, zagotovo. Ker v bistvu po eni strani je boljše, da se jaz razjezim pa dam ven, a ne? Ampak po drugi strani pa govorim za doma, se mi pa ne da ta stotič slišati iste stvari, ne? Da sem egoist, da itak rabim pol ure, da kaj odgovorim na kakšno vprašanje, da itak vedno zamujam. In včeraj, ko smo šli na morje, ker sem šla 10 minut kasneje v avto, kakor je rekel Vladimir, kdaj pa greva, a ne? Ja, takrat pa takrat. Jaz sem bila pa 10 minut kasneje gotova, je bil že ogenj na strehi. In kaj je rekel? Sem rekel, da je treba takrat iti. Sem rekel, da je treba takrat iti. In kaj boli pri teh besedah? A veš kaj, te avtoritete, s to avtoriteto jaz nisem bila nekako
moj oče je imel ful avtoriteto, čeprav je bil on zelo tupel človek, pa nikoli me ni kaznoval, nikoli mi ni grdo nič rekel. Ja, čustveno je bil odsoten, ampak bil je pa blazno avtoriteto pri meni in pri bratu. On je samo enkrat rekel, jaz pa midva, pač se tega držala. In kaj bi bilo, če se ne bi? Ne vem, kaj bi bilo. Mama je 10-krat rekla, pa se nisem držala. Je bilo v bistvu ona tista, ki me je skozi nadzorovala. Pri komu je bilo pa to, da si vedno naredila kaj narobe? Pri mami ali pri očetu? Pri mami. Pa saj ona mi tega v bistvu ni rekla najbrž. Ne spomnim se, da bi rekla, ampak to je bil moj občutek. Ko sem vzela knjigo v roke, rekla, ne, zdaj je treba to narediti. Ne vem. Tako da tvoje odločitve niso bile prave. V takem smislu, da ni bilo, da si delala narobe. Veš kaj, mogoče, ne vem, mogoče je bil samo način napačen. Ker jaz sem to pol videla v šoli, v službi. Smo imeli enega ravnatelja, ki je hotel imeti ful avtoriteto. In nas je blazno nadzoroval, zato da bo pač on in njegova šola blestela. Ne vem, in dostikrat je bilo treba kaj nadomeščati, ampak če je meni nekdo rekel, a lahko nadomeščaš, jaz nobenega problema. Če pa prišel k meni, ja, vi boste danes, veš, ono, ki ti ukaže, to pa meni pade mrak na oči. Ko te nekaj ukaže, tako kot ti ona gospa, odpri vrata. To so vse tako malo ukazi. Ja, tudi, ja. In to te takoj dvigne. Od kje so ti pa ti občutki poznali, da ti nekdo nekaj ukaže in da to tebe katapultira? Ja, mama je v bistvu to delala, čeprav dobro, jaz sem tudi pred dno letala okrog hiše, ki me je lovila. In to s kuhalnico, kar mi je danes hecno, ampak samo bilo je pa tudi tako, da sem zaradi nje šla od doma. Mama jo je rada doma ukazovala. Se verjetno je bil tudi delno tudi zaradi tega oče tako umaknjen, bom rekla. Je ukazovala tudi očetu? Veš kaj, velikokrat je bilo kaj narobe, kar je naredil. Ja, in seveda, tudi jaz sem pa ta vzorc pobrala do ene mere. Hočeš reči ta vzorc očeta, ali vzorc mame, ja, ker vidim, mislim, midva z Vladimirjem
sva bila, to sem že rekla, ne vem, mogoče ne umem, da ponavljam, ampak 20 let zelo kompatibilna, najbolj kompatibilen par, kar sem jih kdaj poznala. Ampak to zato, ker sem bila jaz skozi tih. V bistvu sem tukaj očetovo vlogo igrala, mi zdaj prvič prišlo na misel. Vladimir prvi govori. On pa ne more biti 2 minuti tih, razen danes, ki je užaljen in jezen, ker sem včeraj očitno nekaj narobe rekla. In je tih in ne govori. Kaj s temi občutki, takrat, ko nekaj te pokaže, kaj so te zgodi? Upor. Upor. Upor, zakaj upor? Pred čem? Kaj bi se zgodilo, če se ne bi uprla takrat? Upor pred tem, da jaz ne morem biti jaz. Se pravi, kaj tle? Ena potreba po svobodi. Torej, kako se počutiš v tej situaciji, še globja? Probaj te občutke zaznati. Počutim se zvezana, ujeta. Kar piši to, veš, to sem zvezana. Kako se še počutiš? Nevredna. Da nisem dosti v redu. Še kaj? Ponižana. Razvrednotena tudi. Še kaj? Tako kot kamen tam na cesti. Ko vsi po njemu hodijo. Poteptana. To vedno od neke avtoritete. Ja. Si zato, da malo to avtoriteto postavimo, da vidimo, kaj je zdaj s to avtoriteto. Pa kdorkoli že to je, a je to oče, je to mama, a je to, ne vem, trenutno včasih partner, ne, ki tudi hoče to avtoriteto imeti na tabo, pa komando, a ne. Da se skušaš postaviti to avtoriteto zdaj na ta stol.
In jo malo pišeš, kako izgleda, če ima kakšno obliko, barvo, podobo, karkoli. Ostra je, taka, da se ranaš ob njej. V obliki ne puščice, ampak mogoče enega bodala. Trda. Kakšna barva to? Ja, kovinsko siva, lesketajoča. Koliko je pa velika? Meter mogoče. Meter pa. Bi kaj povedala tej avtoriteti? Ja, da te ne maram take, kot si. Trde, brezsrčne. Na nek način nevarne, ko režeš. Grobe, brezčutne. Brez da pogledaš vase. Se kar povej v prvi osebi. Povej, kaj gre. Ja, saj pravim, da te ne maram take, kot si. Brez vsake mehkobe in srčnosti in občutka za ljudi. Dobrote in hvaležnosti. Ja, lahko vprašaš, zakaj pa je tukaj. Kaj pravi? Ja, kot zaščita, ker če si tak, pol nič ne boli. Ker nič ne čutiš. V kakšnem smislu ne boli? Ker tebe boli. Ali te avtoritete ne boli, ker je taka. Ja, Ja. Tebe se pa dotakne. ja, Ja, tebe pa to boli, da so ljudje taki s tabo, a ne? In da Ja. držijo to avtoriteto, to grobost, to Res. nasilje, ukazovanje, vse to, a ne? Si rekla mama, a ne, pa zdaj partner, pa ta gospa, ki ji pomagaš, ne? Tega ne preneseš, temu se upiraš, ne? ja. Okej, bi rada še kaj vprašala, mogoče to avtoriteto.
avtoriteto. Te še kaj zanima? Kaj jaz lahko naredim, da bo drugače? Kaj pravi? Glej, tukaj slišim Vladimirjev odgovor, da pač jaz nisem več to, kar sem bila nekoč. In da je vse zastonj, ker on tudi ne vidi, da se je zdaj kaj spremenja. Nič, on vidi samo ono mejo. Bilo je nekoč. Torej ne vidi tvojih sprememb, tvojih transformacij. Nobene. No, bi mu rada to povedala zdaj, mogoče. Poskušaš iz srca to povedati, te avtoritete, recimo v tem primeru Vladimirja. Ja, glej, jaz sem zdaj spet drug človek, kot sem bila pred enim letom. Ker če ne bi bila, pa če ne bi delala na sebi, me itak ne bi bila več tukaj, ker sem. Pa so celo obdobja, ko se tukaj dobro počutim. Se mi zdi, da spadam sem. Kaj slišiš, kaj pove nazaj na to? Nazaj pove samo to. Glej, samo da se ne kregava, pa je vse v redu. Kaj pa ti čutiš ob tem? Beda vsega tega odnosa, ki sploh ni več odnos. Zakaj še vztrajaš tukaj? Ja, dobro vprašanje.
zato ker me je strah, kako bom finančno, ker se mi že zdaj ne izhaja tako, kot bi si želela. Kot drugo, ker njega ves čas doživljam kot ves čas igra mojega očeta. In me skozi vzgaja, skozi me vzgaja. Ves čas mi dopoveduje, kaj delam narobe. Ti predstavlja zunanjo avtoriteto, ne? Tako kot je oče. Ja. In po eni strani imam občutek, če bi šla, kakor da bi očeta res zapustila. Aha. Torej, če zapustim njega, je kot da bi Ja. zapustila očeta. Ja. Močen vzorce. Kako to, da tako verjameš? Veš kaj, ker ne vem, ker Vladimir tudi tako slabo zgleda. Danes sem ga videla, je pepelnato siv. Oči ima neprepoznavne, sploh niso normalne oči, ampak ena sama megla v njih. A oči tudi tako zgleda? Ne, samo oče je imel tudi raka na pljučih. Ampak on tega nikoli ni rekel, nikoli ni izpostavil, nikoli ni jamral, nikoli se ni pritoževal. Nikoli ni nič očital. Jaz pa tle še poslušam, kaj sem rekla pred 10 leti, kaj stvari vzete iz konteksta. Razumeš, 100-krat sem že slišala, ne vem, da sem rekla, da bom zaradi njega raka dobila. Če ne bo, ne vem kaj, delal tako pa tako, ali jedel tako pa tako, ne vem, v glavnem, kar sploh ni res. Rekla sem pa, ko sva se kregala, ker sem imela predrakave spremembe na črevesju, sem rekla, glej, meni je doktor Flisova že davno povedala, da grejo slabi odnosi na prebavila. Sem rekla in jaz pač ne bi rada zbolela. Ampak njegov pogled je zdaj tak in je brez veze karkoli še reči. Ker se ne bo spremenil, ker to je njegovo prepričanje in jaz mu jemljem svobodo. Skratka, tako. Torej, manjka ti varnost, ne? Da bi lahko šla. Če bi imela to varnost, tudi finančno, ne? Bi že šla. Imaš občutek, da se poslavlja on počasi? Veš kaj, danes mi je res tak občutek dal, ampak šele zdajle sem letel zavest. Ker on ves čas govori, on mi je prejšnji teden skozi spet razlagal, kako položnice plačuje preko računalnika. Sem rekla, je meni brez veze razlagati, niti se nočem v to poglabljati. Ki mi je to muka, glej,
če bi bila jaz sama, jaz grem na banko in si zrihtam, da mi oni plačujejo in čauhazi. Ja, pa ko boš sama, pa to, pa on, pa tretja. Kar naprej govori. Ja, včeraj je tak spet medrol vzel, ker se zelo slabo počutil, šli smo na morje z Matejem. In tudi 5 minut ni bil tih. Ves čas je govoril. Ves čas je govoril. Jaz sem mislila, jaz sem si ves čas samo koherenco delala, ker če ne bi preživela tega, tudi 5 minut tišine ne bilo. Tudi Matej rad govori, on ima je podedoval ta dar, ki je dar, če ga znaš uporabiti. S tem, da ima Matej čustveno inteligenco in zna to krasno uporabiti. In mu je še Matej rekel, mehko, toplo. Ja, pa res veliko govoriš, veš. In tudi sam velikokrat reče Vladimir, ja, ko pa pride moja nečakinja, ki govori tako, da jo ni zaustaviti, da jo tudi prekiniti ne moreš. Pa reče Vladimir, joj, ko pa Mateja pride, pa jaz sebe vidim. Torej, tudi to govorjenje pretirano te utruje. Obupno me utruje. In to samo iz glave. Samo govoričenje, besedičenje, brez Samo globega smisla. kaj je prebral, kaj je slišal, kako bi on rešil svet. In pa sem jaz dostikrat rekla, lej, če ti tako vse veš, zakaj pa kaj ne narediš? Ja, veš. Sej sem, pa sem prvi predlagal odcepitev Slovenije, pa sem to, pa tretje. Sej je bil včasih aktiven. Ampak ti pa hrepeniš po globini odnosa, po stiku, po povezanosti in tega z njim že dolgo nimaš. Res. In v bistvu, kot praviš, je odnos umrl in v bistvu je mrtev. In v bistvu to je ena tvojih glavnih bolečin. Ja. Se počutiš, da si obtičala zaradi tega, da ne moreš tukaj naprej. Povsem. Okay. Mogoče, če se povežeš s svojim srcem, pa začutiš, kaj bi pa vendarle tvoje srce, tvoja duša tukaj želela, da ta Iva naredi v tej situaciji. Sam pa id globoko vase, pa sem začutil, kaj je tisto, kar bi te odrešilo teh muk. Kaj bi bilo tisto, kar bi bilo odrešilno? Spet nekam, kjer boš imela mir. Torej, upaj si, tvegaj, naredi spremembo.
Še kaj ti tvoja duša pove. Jo damo takole, ne. Ja, poglejjo, kako izgleda ta dušica tvoja. Ne morem več. Ne more več tega prenašati. Je žalostno. Bi ti še kaj povedala, jo kaj vprašala? Povej mi, kako naj to naredim. Okay. Kaj pravi? Prav ti sem pojdi kamorkoli. Jo boš poslušala? To mi je že velikokrat povedala. Ampak nisem šla, čeprav sem stokrat rekla, da bom šla tudi na glas. Ampak sem vedela, da ne bi bila zadovoljna, da bi imela slabo vest. Zato nisem šla. Zaradi česa bi pa imela slabo vest? Ker program je v tebi, ki ti preprečuje, da bi šla v svobodo, kot ti govori duša, da bi šla v svoj mir, da bi si naredila takšno življenje, kot si ga želiš in zaslužiš. Kateri nezavedni program tvoje družine ti tle še malo služi? Ja, ta, da je toliko in toliko let Vladimir skrbel zame. Da si mu zdaj dolžna pa. Ja, da zdaj ga pa puščam v slabem stanju. Da si dolžna, da mu pomagaš, da mu zdaj do konca stojiš ob strani, čeprav ob tem tudi trpiš neskončno sama. In v bistvu umiraš na obroke. Ja, zanj je celo priznal, da je bilo tudi nemo en čas. Bi si želel, da ne bi bila skupaj. Aha. No. Kaj pa, če bi mogoče tudi njega odrešila s tem, ko bi se ti odločila zase, pa šla svojo pot, pa zaupala življenju, da je vedno poskrbljen zate. Da bi se že odprle ene poti, tudi za finance, tudi za vse. In da bi zmogla iti čez.
varnost, a ne? Varnost. Ampak v bistvu duša ti daje varnost. Iz duše izvira varnost. Kaj, če se zdaj povežeš s to varnostjo, jo res aktiviraš v sebi. Se spomniš, da jo v resnici že imaš v neomejenih količinah v sebi. Da to izvira iz tvoje duše, iz tvoje zavesti. Se samo kopaš v tej varnosti in si jo res daš. Jo začutiš v vseh telesih, v vseh celicah. Dihaš to varnost, postaneš ta varnost, ki ti si v resnici. Tako kot ljubezen in mir. Vse to že si. Samo sprejmeš to, se odpreš na to, se ukopaš v tem. Res to začutiš. Torej varnost, mir, svoboda, ljubezen. Vse to sedaj aktiviraš. Prebuješ, aktiviraš ta potencial. Se kopaš v tem. Si dovoliš to čutiti. Ker to ti ne more noben od zunaj dati v resnici. Nobena življenjska okoliščina, nobena oseba. To lahko edino zgradiš v sebi. In je navidezno, da iščeš v tem moškemu tukaj varnost, ker ti v resnici ne more dati. Prav zares ne. Lahko jo pa ti zgradiš v sebi in se osvobodiš. Sebe pa svojo dušo odrešeš trpljenja. Kako se ti to zdi? Bi lahko šla počasi vsaj en korak v to smer, da začneš delati te korake. Da začneš krepiti to v sebi vsak dan. Da si daš to namero. Da krepiš to varnost, mir, ljubezen do sebe, sočutje do sebe, nežnost. Vse to, kar ti ta partner žal ni znal, ni zmogel dati zaradi svojih ran in bolečin. A si lahko to obljubaš sama sebi, v svoji duši, v svojemu telesu, ki te prenaša dolg časa v vsem tem kaosu, ki ga živiš, v vsem tem toksičnem razmerju. Si lahko daš obljubo sama sebi, iz ljubezni do sebe, da se postaviš v center svojega življenja. In to ni egoizem, to je ljubezen do sebe. Kar začuti. Objameš to dušico tudi zraven. Sprejmaš z ljubeznijo, s hvaležnostjo, kar ta poštirček je. Objem, to je tvoja dušica. Kako je lepa, nežna, sočutna, iskrena, lepa duša, ki je predolgo živela v vseh okovih tega sveta. Samo začuti. In reči sebi in življenju ja. Ja. In postavi mejo tistim, ki ti govorijo, kar ti pač govorijo iz svoje bolečine. In dovolim si več tega. Tukaj je moja meja. In lahko kar poveš,
te avtoriteti zunanji, recimo Vladimiru ali pa če oče se vsaj. Kdorkoli že, ki je predstavljal to avtoriteto, postavi jasno mejo in sedaj povej, kar čutiš. Iz tega novega zavedanja, iz te nove ljubezni, nove varnosti, ki si jo sedaj začutila v sebi, zgradila v sebi. Dosti je tega. Nočem več tako živeti. Hočem biti mir. Samo mir, nič drugega. Sama sebe. Bi še kaj rekla? Ja, rekla bi, da sem sicer zelo hvaležna Vladimirju, ker tudi zelo veliko opravil opravi pri nas. In sem v coni udobja, kar se tiče ene plati. In je lepo, da izraziš hvaležnost tudi za ta del. Saj to mu tudi kar naprej povem, ampak itak to zadene ob zid. Ja, ta drugi del pač ne more iti čez. Te ne more zares začutiti, zares slišati. Tudi se za vsako stvar zahvalim, zdaj se že dnevno za vsako stvar zahvalim. Ampak ni, še zmeraj. Je on žrtev. Ves čas sem drugi žrtev. In to on tudi sam reče. Ne, jaz sem žrtev in se norčuje iz tega. In govori bedastoče na ta način, na ta račun. In to te v bistvu utruja in ti jemlje vso energijo in si zato izčrpana čista. In to sem se zdaj prvič zamislila, ker nisem mogla funkcionirati. Brez kančka energije. Bi še kaj mogoče vprašal ali pa še kaj začutiš, da bi kakšno inštrukcijo še kaj začutiš tazga? To imaš. Mogoče še to notranjo avtoriteto povabimo. Torej tisto, kar je pa v Ivi, ta notranja avtoriteta, ki je bila potlačena. Torej, da si ti sama avtoriteta sebi in da noben nima v resnici pravice diktirati tvojega življenja. A lahko prekličeš zdaj to svojo notranjo avtoriteto, ki je bila že verjetno v otroštvu čisto potlačena in čisto dejansko ni mogla priti do izraza, ker so vedno zunanje avtoritete tebi govorile, kaj vse ti moraš. Zdaj pa samo začuti v sebi tisto notranjo moč, tisto notranji steber, notranjo stabilnost. Da si ti tista, ki se odločiš zase, za svoje življenje. In da v resnici ga ni človeka na tem svetu, ki bo tebi govoril, kako boš ti živela. Ga ni. Ko enkrat zgradiš to notranjo moč, notranjo stabilnost, notranjo avtoriteto, postaneš sama sebi avtoriteta, ampak tista, ki je zdrava, ki sledi zavesti, ki sledi duši, srcu, ki živi tako, kot čuti, da je prav. Samo povabi zdaj to avtoriteto, začuti jo v sebi, sprejmi jo.
končno ji daj prostor v tvojem življenju. Ji daj mesto. In ko začutiš, samo poveš, kaj čutiš. Jaz sem, ki sem. Ja. Jaz sem, ki sem. Ja. Modre besede, a ne? To je tvoj notranji mojster, ki se sedaj prebuja. Čutiš, da je še kaj zapovedati, vprašati kogarkoli od teh? Ali čutiš, da je en del se zdaj danes tako zaključil, ta proces? Hvala vsem. Si boš zdaj dovolila slišati sebe zares, pa tudi upoštevati, iti v to smer. Ja, vsak dan en korak, ne? Ne rabiš vse čez noč, ampak vsak dan narediš en korak. Mali korakac, ki te bo peljal step by step do cilja. Tja, kamor si želiš biti. Kako si želiš v resnici živeti. A ne? Boš slišala svojo dušo in je tudi upoštevala, ne samo slišala. In si upala, ker gradiš to varnost, mir, svobodo, ljubezen v sebi vsak dan. Ker greš vsak dan v proces samoempatije, ne, se poznaš, ne, iz seminarjev, greš vase, se res začutiš, si daš to, kar rabiš sama, ker pač on ti ne bo dal, verjetno tudi kdo drug ne, a ne, ker pač ne zmorejo, ne znajo kakorkoli že. To rabiš zgraditi v sebi. Vsako meditacijo, vsakim procesom, vse, kar delaš, krepiš to novo zavedanje, krepiš to novo resničnost v sebi. Si daš obljubo sama sebi? Ja. Ja. Imaš dosti tega starega življenja, trpljenja, vseh teh neumnosti, kar si živela. Ja. Super. Super. Ok, potem ti bo pa še Tomaš malo pomagal te vzorce čustva, so to mentalno čustveno dramo zamenjati, pa vse te energije povrniti, ne. Tako da evo. Kar bolj na glas. Se kar sprosti. Zdaj še čez menjava vzorcev. Okay. Se lepo umiriva, sprostiva. Najprej narediva plan 1, torej zbalansirava vse energije, čakre, meridijane, odpraviva vse škodljive vplive okolja, drugih oseb, posledic stresa in se odpreš na terapijo. Prav razlagala si, da si bila 10 dni brez energije, da se počutiš, kot da so okrog tebe energetski vampirji. Da se počutiš, da je posod nekdo, ki ti nekaj jemlje. In ko si opisovala dogodke, spodbujala, da imaš tudi občutek, da vedno delaš kaj narobe. Pri gospe, ki pomagaš,
doma, takoj nekaj narobe. In kar te zelo prizadene, ko dobiš ukaz. Ukaz, ki v tebi spodbudi en upor v telesu. Upor, ki to ti daje, ta ukaz je en občutek, da si zvezana, ujeta, nevredna, nisi v redu, ponižena, razvrednotena, kot kamen na cesti poteptana. Se lahko kar ta del najprej. In te vzorce in občutke sedaj zamenjala zato, da si okej, da delaš prav. Ti, če delaš srcem, delaš prav. Tudi, ko si v svojem srcu, ti lahko drugi daje ukaze, da se te to ne dotakne. To si tudi sama povedala, če si v dobri koži. Takrat je vse, kaj se okrog tebe dogaja. In to ti da tudi svobodo v tebi. In si vredna, okej. In ne pustiš, da to hodi po tebi. Naprej smo se lotili avtoritete, ki si jo opisala, kot je to ostra kot bodalo, trda, hitra kot velika komenska sila. Zelo neprijetna. In sama avtoriteta pravi, da je zaščita, da ne boli. In ta avtoriteta te spominja tudi na očeta, na Vladimirja. Šla sem do vprašanja, zakaj si še tukaj. Odgovor je bil varnost. Varnost in občutek, da če greš od Vladimirja, kot da boš zapustila svojega očeta. In tudi raka na pljučih, da tako zapustiš neobogljenega.
energije potegnemo ven, prekličemo, razrešimo. Ne? Vseh nivojev vplivov, vseh stan zavesti, vseh teles, vsega obstoja. Stranimo in nadomestimo z in karkoli se spusti dol, kreiramo. Dol se spušča varnost. Ena velika varnost, ki že sam poiščeš jo, najdeš. Ti že imaš varnost v sebi. Vezala si se tudi svojo dušo, ki ti pravi, da ne more več. Ne moreš več tega prenašati. In ti rekel, da samo pojdi kamorkoli. Vendar ti bi imela slabo vest, če bi šla. Slabo vest, ki je skrbel zate, ki te sedaj puščaš v slabem stanju. Te vzorce sedaj tudi transformiramo. Da se ukopaš v svoji varnosti. Ker varnost da tebi tudi svobodo. In ti in tvoja duša sta okej. Delaš prav. Te občutki te umirjajo in te polnijo z energijo. In ko si polna, lahko tudi postaviš mejo avtoriteti. In na ta način tudi krepiš svojo avtoriteto. Da ne more drugi teptati s tabo. In tvoja duša pravi, jaz sem, ki sem. In sedaj vse te energije, znanja, veščine, občutke in izkušnje skreirava zate in tebi varen, nežen in sočuten način na vseh nivojih tvojega obstoja. In sedaj povrneva vse te energije, torej vse, kar se vlagala, vse te stare vzorce, občutke, ljudi, predmete, situacije, dogodke, ki so kakorkoli povezani s tem. Povrneva tudi vso energijo navezanosti in averzije in se zdaj vse to integrirava na varen, zdrav, mehak, nežen in sočuten način zate in za vse vpletene.
za nalogo, so že slišali, da se v meditacijah povezuješ s sabo, svojo varnost, da se vkopaš v varnosti. In tudi to, da si ok. Ne rabi drugi povedati, rabiš ti sam sebi povedati, da si ok. Super, bravo. Ja, Malo se še trise, veš. ja, se kar Ja. počas. So močni procesi, ja, to. Spet močen shift. Kot vedno me bolje grlo. Ja, si že Barbari pisala, jo, ne vem, če bom lahko, a ne. Malo, ja, lej, strah pred spremembo, strah pred novim, ne. Ampak se veš, pogum, pristnost, ljubezen, sočutje, varnost, mir, to že imamo vse, pa ne. To, kar smo zdaj lepo spet pokazali, demonstrirali, pa aktivirali to v te, pa ne zdaj pa na tebi, da to vadiš doma. A ne, tako kot je, to imaš dol nalogo, da res to aktiviraš vsak dan. Vsak dan se veš, spremenimo se takrat, ko nekaj delamo vsak dan. Redna disciplina, ne, to, kar ta vikend že tudi govorimo veliko o tem, a ne. Ja. Ta stalna redna praksa, brez izgovorov. Tudi to rabim slišati. Ja, saj vem. Tako da evo, super. To je to pol za danes, a ne. Pa se pol vidimo, ne, naslednji vikend, a ne. Preduvertura. Takrat narediš pa največji preskok, Ja, kaj takole, a ne? ja, res. Res. Evo ga. O. No, se Že tle. Dobro, da bez nič imamo, ne, 15 čas. Se ne skrbi. Ker jaz se bom noč spustila, ker jaz nisem šla to popraviti. Ja, 15 čas, ja. Ona ne bo. Se bomo na kratko pa še po kosilu, a ne. Evo. No. Pa zagivaj tam, pa naprej, a ne. Rožco si vzamemo, ne. Sedaj že naš. Kje si to rožco? Rožco imamo, ja. Rozasto vijolično. Hvala tebi. Obdelava na vseh nivojih, a ne? Čau. No, evo. Imamo še nekaj minut do 15 čas, da bomo izkoristili, ne, vsako minuto. Tako da imamo stran metal časa, ne. No, da Tomaž pride. Lahko zdaj čez nekaj vprašam. Ja. Jaz imam eno stran, pa zdaj je stara 61 let, Ja. ima 3 odrasle hčerke, ki imajo že družine, totalno nezadovoljno v zvezi, res tak nezdrav odnos. In pa nas je odločila, da ne bi šla stran, da je pač računala, da se jim splača. Kaj čemo, ne? Ja, Tudi to imamo v svetu. ne samo finančno, Ja, iz pač a ne. vseh. Ja. V bistvu si pa želi, da bi ona a ne, postavila sebe na nek način. In jaz to spoštujem in res delava na tem. Ampak se sprašujem, ker danes, ne, to, ki je bilo glih vse tisto, kar jaz ne bi naredila. Ja, In ja. se sprašujem, kje je meja. Ker če bi ti meni to rekel 2 leti nazaj, bi jaz zelo verjetno šla stran. A ne, kje je meja, kako začutim, koliko, kdaj, komu, koliko. Glede odnosa, kdaj zaključiti, kdaj pa vztrajati, to misliš? Ali? Ne, ampak koliko si upa, Mhm. koliko, a ne,
ne vem, sugerirati rešitev. Kljub temu, da jaz recimo vidim, da to moja stran hudona, če bi šla stran, bi zacvetela. A ne? Narediti vse, kar je v tvoji moči, da rešiš odnos, če gre. A ne? Ker se veš, da če ne rešiš v tem odnosu vzrokov, blokad problemov, ne bo lažje, kjerkoli drugje. A ne? To pomeni, pač narediš vse, kar lahko, a ne? Če še vedno, a ne, potem ni to, a ne, potem razmišljaš o razhodu, ja. Oziroma pač, da greš v to smer, a ne. Tako da skozi vodiš človeka vase, a ne, on mora se odločiti, on mora začutiti, a ne. Pač nismo mi zdaj, a ne, da bomo njemu govorili, kaj ne on s svojim lifeom dela. Torej, jaz vedno nežno usmerjam človeka vase, kaj pa ti čutiš, kaj pa je tvoja, a ne. Trenutna resnica. Lahko je mogoče njena trenutna resnica ta, a ne. Mogoče, ko bo neke plasti olušila, bo potem videla, da je nekaj drugega. Zdaj njena resnica, a veš. Ker ljudje so tako pokopani, a ne, po to nam je ene navlake, a ne, da si včasih niti ali ne priznajo, ali nočejo videti, ali še ne zmorejo, a veš. In je prav, da se pač trudijo, itak pucajo senco, itak delajo na sebe, a ne. In je pač ta proces, čez katerega pač grejo, a ne. In potem, imel sem že primere, ki se je potem pač enim zboljšali, so ohranili oziroma zboljšali odnos, eni pa pač ne. Pa ni šlo, a ne. Tako da to je čisto od primera do primera odvisno, a ne. Zelo težko, a ne. Veš vnaprej, mislim, tudi če ti misliš, da veš, kaj je njena pot v tem življenju. Ne. Pač vodiš jo v njo nežno, sočutno in postopno delaš na lupljenju plasti in pa se ti pač pokaže, ne. Ja. Ok, Tomaž, kako je si preživel? Preživel sem. Ja. Prej je bilo pa to, vse drugače, kar sem si predstavljal. Aha, ja. Ker v bistvu sem čez ta proces prišel konflikt s tabo. Ja. In sicer na način, ker ti si dal, namreč, jaz, ko sem jo pelil, sem videl, da ima pač precej teh vzorcev, da čim dobi en ukaz, da pade v svoj proces, pa to in smo nekako to idejo v to je vpeljali, da se kaj opolnomoči, da več ne pada v to, ne. Ker pri tebi je šlo že na to rešitev, da gre ven iz odnosa, ne. Glede na to, da jaz ne poznam širše zgodbe, pa tega je bilo to skregano. Ja, ker smo že tokrat delali, veš, pa že, ne. Sem ga si pozabil. V tem primeru, ki je bilo to skregano z Magom, jaz nisem mogel več sodelovati. Nisi mogel, ja. Ker moja smer bi šla drugačna. In tukaj, ker je šlo v drugo smer, v bistvu tam nisem imel pol sploh neki, kaj bi zraven počel, nekega tega, v bistvu sem pol prepustil tebi, da si ti po svoje tebe. Ja, zato ker sem čutil, a ne, da si bil tako, zdaj smo že na višji stopnji, ne gremo in smo rekli, da gremo tisto, kaj želimo zboljšati. Ne. Čutil sem eno negotovost, a ne, da nisi prav zares vedel, kaj bi jo še naprej. A ne. Tako malo si bil, bom rekel, zmeden v tisti energiji, ne, takrat. Mogoče još pol posnetek videl, ne, jaz sem pač opazoval, a ne, sem videl, tako malo si bil v tišini, malo si čakal, a ne, kaj pa zdaj, a ne. In potem sem začutil, a ne, da rabim pač uskočiti, da pomagam, a ne, da sem jo postopno pelil še globje vase, ne. Da se je potem začela v tiste ključne občutke, ne, poteptana, kaj je že bilo tista, ne. Takrat se je začela zvezana, takrat se je začela šele zares poglabljati. Prvi del je bil super, a ne, pogovor, sta malo razpakirala, odprla, a ne, ampak potem bi rabil pa iti globi, a ne, in tukaj ti je malček zmanjkala, ne, zato sem potem uskočil. Ne, se tiste je v redu zaskočiti, ne, v bistvu konflikt se pol kasneje prišel, ne, ker so bili avtoriteti, v bistvu, ko smo se začeli z avtoriteto ukvarjati. Ja. Najprej, ok, tisto kakšna je bilo še v redu, samo pol kasneje, ne, ko tisto, zakaj je avtoriteto tam, tam smo prišli do tega, nekako, da si začel peljati do tega, kaj še dela tukaj, ne. Zakaj ne grem tam pol, tam sem jaz zgubil v bistvu kontakt. Ja, zato, ker sem jo hotel soočiti z resnico, ne, ne si že končno prizna, ne, sej že delamo nekaj časa, ne, pa se kar tle ne premakne, a ne. A ne, ker se v krogu vrti, zato sem jo soočil, a veš. Včasih ti kot terapeut lahko tako nastaviš ogledalo in tako vprašaš direkt, a ne. Ne vas ne bo strah.
A ne. Bo že izhendlala, a ne. Vse je močno noter, vse pa ne. In sem jo soočil. A ne. In to nastaviš v gledalo. In poveš lahko, brez težav, a ne. A veš, vse še vedno je na njej, a se bo ona odločila, kako se bo odločila, to je njena svobodna izbira, nobenega ne silimo v karkoli, a ne. Naj si pa prizna resnico, kako se zares počuti, a ne. Njena duša je povedala, dost, a ne. Ja, je rekla, sem že slišala večkrat, ampak ne upošteva pol tega, a ne. Jaz sem tudi leta nazaj sem slišal, kaj bi mogel narediti, pa nisem tega naredil, kar sem čutil, da je prav, a ne. Ker zato rabiš imeti pogum, kar smo včeraj govorili, ne rabiš imeti spucane stvari, da si upaš tisto, kar dobiš, kar slišiš, tudi narediti. Ni easy, vemo, ne, ni easy. Je proces, a ne, ampak jaz itak ne delam, a ne, pač tako, pač kar začutim, naredim, a ne, kar pride dol, tist čutim, da je prav in to naredim. Ponavadi se izkaže, da je v redu. Tako, a veš, iz tega vidika, ne. Mogoče je bilo malo preveč uma tvojega prisotnega, a ne. Drugič, da se bolj sprostiš, bolj zadihaš, greš še globlje vase, a ne. Itak manjkajo izkušnje, ne. Manjka praksa, to se vidi, a ne. To se vidi. Tako da, ko bo več teh izkušenj, ko bo več te prakse, bo to itak lažje, a ne. Tako da to, no, drugače sama, ne, pristop je v redu, ne, je bila povezanost tudi pol menjave, a ne, si imel še malo za pomoč, a ne, si malo pomagal, to je super, a ne, vsakič se potem kaj novega naučiš, še globlji uvid dobiš, a ne, tako da to je bilo okej. Tako da tisti stik, globok stik, a ne, in da peleš človeka vase, da res on začuti, a ne. Tle je mogoče manj zmanjkalo, ne, ker si ti nekako bil preveč, a ne, ohranil energijo v glavi, je tudi ona, ne, ker je tudi zelo racionalna drugače, ne, se zelo težko, a veš, omehča, zato sem pol vskočil, da sem jo omehčal, a ne, in v bistvu ta stik, to zavedanje, da res tako, a veš, ton glasu, barva glasu, energija, to vse vpliva, a ne, to je vse energy, ti ne moreš fejkati, a ne. Energije. In proces terapije je energijsko delo tudi, a ne, vsaka, a ne, mimika, gestika, energija, karkoli ti narediš, rečeš, ton glasu, barva glasu, višina, tret, a ne, tle je ful pomemben, ne, da s časoma to nekak feeling dobite, a ne, s časoma dobite občutek, ta notranji, a ne, koliko lahko v danem trenutku človeka soočaš, koliko, a ne, prenese energije, a ne, in tako. To je umetnost, ne, terapija je umetnost, a ne. Tako da večkrat imeli izkušnjo, večkrat boste napak naredili, večkrat, ko se boste pol pobrali, a ne, boljši boste v resnici na koncu, a ne. Tako da se mi zdi to pomembno, ker zdaj gremo vse na, ne, next level, a ne. Če ćemo to zbildati, a ne, na nov nivo te terapije, ok, Karmen večkrat rekla, dosti smo se že pohvalili, ne, tega smo, ne, slišali, v redu, super je, dajmo zdaj, kaj se da zboljšati, a ne. Drugače je bilo čisto okej, ti bi verjetno spelo, a ne, bi na nek svoj način, a ne, bi do neke gotovo stvari prišli, a ne, ampak mogoče ne toliko, kakor bi si mogoče ona želela, ne. Ali pa bi bilo pač na nekem pač nivoju, a ne, za njo, kakorkoli, no, v glavnem ta stik, malo ti je tukaj zmanjkalo, ne. Tako da probaš, a ne, to smico, zadihati, če vidiš, da ne veš, kaj bi, ne, če se vam vmes zdaj pa ne vem, kaj bi vprašal, ne, ono. Zadihajte, roko na srce, v smico naredite, začutite, lahko tudi vprašate, pejte gor v eno to polje, kaj ne zdaj naredim, nimam pojma, daj mi pomagi, a ne, se vam bo izvor pomagal, se vam bo dal, a ne, sugestije, boste začutili tisto intuitivno, ne, kaj je treba narediti, a ne. Tako da to so pol ti mali triki, a ne, predvsem pa kilometrina, no, to je tisto, a ne, kar naredi pol vedno razliko, a ne. Kilometrina, izkušnje, praksa, da, ne, imate te seanse, tako da zdaj je fajn, ne vem, koliko imaš seans, kaj delaš že tako, no, ja. Probaj, ne, nekako iti v to smer, da kakšne 2-3 stranke imaš redne, a ne. Ja. Kaj pa jaz, ko smo se naredili spletno stran, mi smo nekaj hoteli narediti seznam, pa nismo vedeli, kaj ćemo v opis napisati. Ja.
To seveda sem čakal vas, a ne, da pač naredite, a ne, da pač upišete, da ste pač zdaj v procesu šolanja še, a ne, da ste pod supervizijo, a ne, in da delate tako, da napišete pač ključne stvari, nekaj par stvari v sebi, a ne. Kaj je to vse, predvsem, pol nismo vedeli izkušnje, ali kakšno pot smo prehodili, ali tu nismo vedeli, kaj, da ne bo vsak nekaj drugačne, mogoče nekam ali bolj usmeritev. Zdaj pa ne bo vsak drugače. Mislim, to lahko, no. Ja. Mislim, predvsem, a ne, kdo ste, čim se drugače ukvarjate, a ne, to pa neko slikco, da date, če čte, a ne, da to, da vas ljudje začutijo, a ne. Mi zdi, dosti smo ljudje vizualni, ne, po energiji gremo, začutimo, ne, kdo bi bil mogoče pa za nas primeren, ne. Če bi ti Tako. dal, se naravno ne vem, kaj pisati o sebi, če smo v tvoji šoli. Se pravi, je pomembno za tistega, ki se bo za nas odločil, kaj smo mi pri tebi se naučili, ne kaj smo druge stvari delali. In koga lahko to odbije, če bo kdaj poslušal eno, pa ne vem, če drugi gostinstvi. Ja, si vse, Ne, ne. jaz mislim, da je treba predvsem napisati, kaj nekdo, če jaz berem in iščem, kaj bom jaz dobila od vas. Če sem jaz stranka, me ne zanima, kaj bom jaz dobila, ne Ja. tisti zares. Ali pa kje so moje prednosti mogoče, ali pa kje mogoče sem že napredovala, ne, kje je moj proces, a ne. Tukaj bi pa lahko ti napisal o nas, a ne, ne vem, če smo mi tukaj realni. Kdaj bom to pisal, ne vem. Kaj smo zdaj mi sposobni. Ja, pa če vi napišete, pa če spregledam, če je to v redu, a bo to šlo. Ja, ta razvoj, ne, vaš, ja. Razvoj, potencial, kaj ste že ozavestili, spucali, mogoče tisti zapisi ne bili slabi, pa da damo pol neke linke, variante, ne, pa da se pol odpre nek dokument, ne, ker to, da bo samo na eni strani bo velik, ne. Mogoče še tiste esej, ne, ker si recimo lepo napisala esej, pa daš tisto, ne, to je tak lep zapis. Skrajšaš, mogoče skrajšaš, ampak nekaj tazga. Ja. Nisem slišala. No, vidiš. Tako da, ali pa nekaj v tem smislu skrajšaš, ne vem, koliko si poglobila zavedanje, ne, kaj ste, ne, v procesu se naučili, kje ste bili prej, kje ste zdaj, a ne, pa kje lahko pomagate, kje imate feeling, da vi lahko pomagate ljudem, a ne, ja. Področja, kjer ste dobri, kjer imate izkušnje mogoče, ne, v tem smislu. Nekaj, da gremo v to smer počas, ne. Sam tu. Ima že novi strah. Nova predelava. Ja. Ja, lej, če čutiš, da je to. Lej, vsak naj naredi po feelingu. Vsak po svoje, po moje. Ja, mogoče. Jaz ne razlagali, da je to polno potretje. Tisto, ki bo pri meni že videl. Ja. A pa ne. Naredite, no, zdaj to v nekem doglednem času, ne vem, kdaj rečemo, da enega maja, junija, naredite, pa bom jaz to pol, ali pa če mi v en dokument date, da ne bom teh mailov bo pol veliko, pa mi zberete vse skup, tako da imam jaz na enem mestu, ne, tisto končno verzijo, pa mogoče se še lahko kaj slišim, če ne bo v redu kaj, ali pa da bo kaj preveč. Jaz pa mislim, da lahko vsak napiše Iz sebe, ja, tako. Tako, whatever, ja. Dva stavka in to. Pa ne si Ja. tisto odločiš, ne? Ja. Kaj bo poklikal. Tako, ja, prav. Mislim, jaz, ko sem recimo zbirala supervizorja za našo za učitelje, jaz sem šla sam tam na spletno stran, supervizorji, in pa sem res najprej mogoče po simpatičnosti, pa izkušnje sem gledala, če so bili v šoli ali ne, ali so bili v podjetjih, edino to me zanima. Ja. Pa kličeš enega, pa kontaktiraš in Tako, vidiš, pa že vidiš, čutiš. če je resonanca. Ja, če je, če pa ne, pa ne. In pol Tako. tretjega recimo sva se pa zmenila, pa Ja. naredila. Mislim, nobena umetnost. Ja, ne bomo komplicirali. Pač daš, kakor čutiš gor in tako. Ja. Kaj pa kar v naš fajl damo? Ja, pa jaz mislim, da to lahko do aprila naredimo. Mislim, jaz bom maja, no. Ja, se lahko, ja, aprila. No, prav. Okej, naj bi bolj da imamo še 7 majev, recimo. No, prav. Pa zberite, pa pošljite, a ne. Pa bomo šli na naslednjo stopnjo, ne, počas. Ja, prav.
Ok, zdaj bo ta le že prišla, tako da bomo pol še imela, ne, mal, a ne, bomo še po kosilu, da ne bomo zdaj, a ne. Ja, sam bo že not hodila, pa se veš, pol je pa zoper, a ne. Edin, če bi na kratko vsak, dokler je še ni noter, sam na kratko. No. Prejšnji proces je bil zelo globok, tako da na začetku mene je uspavalo tole. Tako, Ja. sem težko zdržala biti prisotna. Mhm. Tako da mogoče je to, ker je pač bila stvar, ki Mhm. se tudi jaz v tem trenutku ne bi dovolila iti v globino, ko si jo šuti, ker je pač to še zmeraj neka tema, s katero se soočam. Sem pa hvaležna, da sem šla čez njo. Tako da ja, v bistvu sem potem, ko ste se pogovarjali, da bo šla, sem se čisto zaprla, da ja ne bi kaj vplivalo ali karkoli, ker jaz tudi ne bi mogla iti v to globino. In pač ja, spet odgovor več, kot smo se včeraj pogovarjali, če nimaš pri sebi spucan, ne moreš pri drugemu pucati. In ja, se je videlo. Verjetno ste se videli ukvarjali s to tematiko in ne moreš iti v globino, pa kar ne vem. To je to. Ok, hvala. Drugače pa lepo, ok. Ampak večino časa sem res bila še v svojih procesih in skušala ostati budna. To je to. Hvala. Maja? Ja, ful globok proces je bil, tako da res čestitke obema. Super je bilo. Pač, ja, vedno se poznajo pol pri tebi, pa ne pač globina izkušnje, jaz sem si bil pa tudi fajn, tako da ful v redu. Tako da sem ful zase tudi si zapisovala, sem imela tudi svoj proces, ampak ja, čestitke. Blanka. Ja, meni je bilo zanimivo, ker je bilo zelo dosti stvari, kamor bi šlo lahko. No? Ja, Tako da veliko je meni je bilo. bil tam pač avtoritete, pa paročetov nekaj tiste, ki je pogrešala po moje, tako da se ta moški, pa odnos do moških, ne, pa do avtoritet, pa vse tako mešalo. Tako da me je res zanimalo, kam bo to šlo. Tako da ja, je bilo zanimivo, no. Tudi dobro bi se sprašala, no, drugače. Sem res pa nisem se predstavljala točno, kaj bi šlo to vesti. Pa, kar si pa pač prevzel, pa sem imela pa že jaz proces. Pa se pa začne procesi. Ker sem pač dala to često, tako da po eni strani razumem, no ja, pač ima bolje v letih, ki jaz, tako da si čisto predstavljam, da je strah verjetno na smrt. Skoraj, ne, je več, sem zdaj pa že duša toliko stiska, očitno že dolgo. Če me je že na črevesje, ne vem kaj. Ja. Ja, razumem po eni strani, moje čisto. Tako da sem skozi mislila, da bomo kaj razrešili ta odnos, ne. To mi je bilo zihar ideja, ne, in kaj bi še lahko, ne. Ona mora sebe razrešiti, ona mora sebe postaviti, pa se bo odnos rešil, ali pa ne. Ja, znotraj tega odnosa nekako pogodba, ne vem, kaj se da to narediti, da sem mogoče računala še na kakšno tako rešitev. Mora se zgraditi. Ja, zgraditi, veš, to vse pa ne. Saj smo že delali tudi te dušne njihove, pa pa tret, ampak ona mora toliko to varnost v sebi zgraditi, da bo lahko potem rekla, ok, dovolj. Da bo tudi lahko handlala. Ja, da bo handlala in da bo sprejela vse posledice svoje odločitve in pač šla na novo pot, novo realnost. Ne. Ker če ona v tem lifeu naredila, se veš, se ponavlja in bo reciklaža naprej. Tako da je bilo odlično. Hvala. Marta. Imaš dobro si delal. Res tako mogoče, da je rekel, se ti malo pozna izkušnje, ampak če bi ti delal 2-3 terapije, mislim, 2 pacienta mi je bil lahko ti čisto krasno. Par minut, če daj, prosim. Imaš to mnenje, tisto, kar terapija pravi. Verjamem, da tudi pri svojim delom ne imaš kot časa. Kar se pa same terapije tiče, kaj bi jaz naredila, kaj sem jaz zaznala. Prvo sem ugotovila, da je ona konstantno vlogi žrtve. Ja, to močen vzorc, ja. Ja, da ima ta vzorc izredno Močen. Ja. in išče rešitev izven sebe. Ne. Zato je tudi non-stop govorila o avtoriteti, oče, polovna ženska, cel kup stvari, a ne, ni pa v stanju pogledati sebe. In jaz mislim, da tukaj bo mogla ona rešiti sploh stvari s svojim očetom, s svojo mamo, s to avtoriteto. Ja, itak. To bo lahko sebi opomenila. Ker če bi to naredila, Ja. lahko pač povem iz izkušnje ene moje klientke, imela nekaj podobnega.
ko je prevzela odgovornost, ko je to naredila, je potem svojega moža videla popolnoma drugače. Njena percepcija na njega je bila drugačna. Ker zdaj jaz pri njej konstantno vidim, da je za vse kriv Vladimir. Ne? Ona pa ne naredi nič. Čaka rešitev. Tako. Še ena stvar, ki pa mogoče takrat, ko sem že jaz delala, ne? Jaz mislim, da še vedno ona ni spustila tiste zaobljube, ki jo je takrat dala, tisto pogodbo, ki jo je podpisala in to ni uveže. Čeprav so mi takrat delali na tisti razrešitvi, moje še ima. Še mogla je poglobiti le zavedanje. Ja, da je še tukaj ta pogodba, ki jo je Da mu je še dolžna, da mora zdaj skrbeti in to. Ja, te pogodbe, a ne? Hvala. Carmen? Ja, več stvari se mi je dogajalo. Ampak zelo to, kar je Nika rekla najprej. Vmes sem bila toliko zaspana, da sem kumi res spremljala. Ampak ja, to ni meni tudi kakšne vloge žrtve je, no res. Koliko mora biti življenje težko v njeni koži. Jaz sem imela več časa počutek, da če bi lahko izbežala ven iz sobe, to mi je tako. Ja, skozi jo vlečemo iz reka dobesedno. Skozi pravno. Že potegneš ven, spet gre. Ja, tako da mogoče mi je malo, sem si želela, da bi jo dala na stol, da bi ona začutila avtoriteto. Po eni strani to, da bi čutila, da bi videla, da mogoče da ta avtoriteta ni tako velika pa špičasta, da si ona predstavlja, in druga, da bi jo končno začutila vse. To mogoče ja, to bi bilo, sem videl že čas, pa ne, se vem, tako, to ja, se meni dogaja. Bi bilo, jaz sem tudi že razmišljal, ampak pa sem rekel drugič. Ja, sem imel tudi. Ja. Pa sem se pa malo zbudila. Všeč mi je bilo, kako si na začetku vodil, kako si šel z vprašanji, kako si vztrajal, ker je ona že hotela, pa si šel nazaj brez jeza. Tako da lepo. Sem videla, da si se skupaj, tako mi je bilo, ok, Tomaž, čisto te poznam, vem, da znaš, vem, da. Ampak se mi zdi, da ne vem, kaj te je oviral, ampak sem videla, da si tudi drži, veš, tako malo dol, si bil čist krčen. In ti nisi bil v avtoriteti. Ja. In ne vem, kaj se je tukaj dogajalo. Mislim, da je bil malo njegovega procesa. Ja, da se je sprožila. Veš, tako, kaj je bila, energijsko vlekla dol. tako, ne. Tako je bilo to, nič ne naredim prav, ne, se veva, ta vzorc, ne, in ti se je malo to vklapljal in si se, a veš, malo uklonil te energije, ja. Tvoj proces je bil, zraven sem ga začutil. Ja, jaz tudi. In pa si čist pustil robi v ljudko, res mi je bilo nenavadno, ker te, a veš, poznam in vem, koliko pač znaš biti v tem sledu. Ja, je bilo zanimivo. Tako da vem, da imaš ta potencial. Ja, itak potencial je ful dobro začel, no. Ja, to je vedno, kar govorimo, ne? Da se nam sprožajo procesi v terapiji, a ne zato rabimo toliko tega, ne? Okrepiti to zavedanje, zato da se nam to ne bo dogajalo. Zato zdaj vadimo, zato zdaj to, a ne, sej, ko boste imeli tistih 100 seans, boste že veliko bolj, ne, upolnomočeni, ne, ko ste imeli 200, 300, 500, boste pa, ne, čist drge, mogoče, ne. A ne? Ko boste imeli 10,000 za sabo, bo pa spet drge, ne. Ne več. Sem to se res pozna, jaz imam zelo za sabo, ne vem, 50 plus, ful je razlika. In ko se spomnim moje prve, pa zdaj je res ful razlika. Ja, itak, praksa. Večkrat padeš, boljše je, več se naučiš. Zna se predvsem v tem, ker se ti postavlja. Tako. Ker ti začne nekdo nekaj govoriti. Iščeš rešitev, ne več, kar govori, sploh ne poslušaš. Se v tem smislu, kakšni so njegovi problemi, ampak jih enostavno opazuješ. Veš, da je zdaj za njega to čisto realno, ne bolj resnično, ampak ne spuščaš do sebe. Ja, ne padeš na to dramo uma, ker si skozi govoriš. Tako, drame. Razumem. Da dojameš, kaj je to, ja. V terapiji to vidiš, kaj je dramo uma. Kaj je dramo uma. Tako, vidiš, ja, kje se vklaplja tale, ne.
Super, hvala za komentar. Na hitro sem ta simbolika na začetku tega zlatega jajčka, ki je tudi ona prišla Ja, s tem, ja. da želi To je tudi, ja, spet sinhronicitete, ne, ni na ključi, ne. to, potem ja, to manjča okoli vrele kaše, pač se je ona naredila in tako da si povedala, ja, druga žrtva oziroma vse so drugi, ja, ona. Pač, ja. Ja, tudi začutila sem to globino, težo tega odnosa in kaj si vse ljudje delamo. Ja, da mora nas res toliko stisniti, da prej ne popustimo, da ne gremo čez. To. Drugače, Tomaž, čestitam ti za odločitev, flegmatičnost oziroma tako zaupanje vase, meren glas. Stalo pa se veš, vaja dela mojstra, ne? Če mojstra dela vaja. Tudi zase vem, tako da vej. Hvala. Ima? Ja, če me zanimljajo te sinhronicitete, ne, kako se mi ukvarjamo, pa pol se tudi pride ljudje s tem. Božanska popolnost. Ja, sem šla malo čez svoje, mogoče kaj se je meni aktiviralo. Eno je to jaz kot terapevt, moja rana, ne, tule, kje sem in tako malo tipam in se lovim in iščem svoj pot in tako. Druga je bila pa pol ta odnos med staršema, se je tako zrcalilo, res, ona pa Vladimir, neko, kar je moja mama fata, in kako je mama dejansko šla, ampak jo veže nazaj, ne, odnos še kar traja in to vem, ja. In so niti nazaj in kako včasih, ne vem, fizično misliš, da greš, ampak te vleče nazaj stvari. Vleče nazaj, ja. Tako da ja, pa moja vloga nekako rabim, da se jaz počutim odgovorna za ta odnos in da rabim reševati in tako. Ja, to se mi sprožala ta naša družinska dinamika. Ok, hvala. Linka? Ja. Tudi meni se je precej sprožila, ker ta njena zgodba je zelo podobna moji. S tem, da pač ja, jaz sem malo preverjala pač svoje občutke ob vsem tem, kar je ona govorila, pač tudi s tem, kar sem jaz naredila, ne, v življenju in čutim tudi ta njen strah in to tesnobo ob tem, da bi šla in tako, no, v glavnem, ja, veliko je bilo od tega. Istočasno tudi malo sebe kot terapevta. To sem že včeraj v teh trojkah videla, da v bistvu, da se mi zdi, da bi morala vedno vse popolno narediti, da če ni dovolj ful globine, da pa ni nič. Ampak da v bistvu tako sem videla tudi danes, kako recimo si ti tako lepo, v bistvu pa z eno takim res pravim pristopom, z nekim sočutnim in zaupanje vrednim, no, tako bom rekla, prav, da ti človek lahko zaupa, si pelal, in v bistvu na vse zadnje, tudi če bi pelal na tej površini ali pa na tej globini, kot si jo ti recimo bil danes tukaj sposoben, bi bilo čisto v redu, in to sem v bistvu jaz sem sama sebi malo spustila tega pritiska na sebe, no. Z včerajšnjo vajo, pa tudi, ko vidim, da je pravzaprav lahko vse čisto v redu, tako kot, ne vem, vsaka pot je na koncu prava, pa kakorkoli že. Pa nikoli ni vedno vse popolno. Ja, tako. Sprejmaš. Ja. Najboljša, ko jo naredim. Tako. Ja. Tako je. Ja. Božansko popolna v človeški nepopolnosti. To je bilo dobro prispodobo, da je terapija dobro, ali ga tudi naredil za to. Si nabiraš točke za naslednjo seanso. Ne, ker imam to pri sebi. Ja, saj vem. Saj vem, ja. Imam do sebe zelo visoke pričakovanja, ampak
Ja, to. Nekje moram pa malo spustiti, ker drugače Ja. ne moram naprej. Tako je. Ne, to te duši, ja, vem, to je preveč. Je. Super, hvala. Bernarda. Tomaž, meni se zdi ful lep začetek, tako res z vprašanji, pa res si mojster v reflektiranju tega, kar povemo. Se vidi, da imaš tudi že imago za sabo in tako naprej. Mi je bilo všeč in ja, sem se naučila nekaj iz tega. Drugače pa, jaz sem pri 26 letih podpisala pogodbo, da bom skrbela za sosedo pravzaprav, a ne. Trajali 18 let, tako da to je ta podpis, ko to narediš, mislim, to res zaveže in težko odvezati. Ja. Res, ja. Tako da jo ful razumem, hkrati pa ja, v vlogi žrtve totalno. Ja, en proces še bo mogla narediti. Ne? Pa tako, ja, opazila sem to projekcijo svojega vedenja, čutenja ali pa mišljenja na Vladimira. No, bi verjetno Vladimir isto povedal. Itak, ja. Ja. Imate tisto, ne, kdo je bolj kriv, prstkom kažete. Okay, hvala. Ja, v meni je bilo zelo zanimivo, zato ker pojma sem imela, kam bo to šlo. Se mi zdi, da je šlo malo v eno smer, pa malo v drugo smer, pa nazaj v eno. Tako da mi je bilo tako, da nisem imela pojma, kam bomo šli. Tomaž, meni je bil ful všeč tvoj začetek in sem si res želela, da boš to speljal do konca in da boš brez stola. Ne vem, zakaj sem imela tako občutek, da če pa kdo to naredil, boš ti naredil. Ker bi res rada videla enkrat seanso brez stola in pač ne bi bila rada povajala, da sem ful navijala zate, ker se mi zdi, da je že lepo šlo v to smer. Ja, bolj pa, ko si ti prevzel, sem se pa malo sprostila, se mi zdi, da ne rabim več Tomaža držati pod boje in sem šla v svoj proces. Vmes sem prišla do ideje, da jaz bi njega upornika dala na stol. Zato, da mogoče malo prek tega upornika začuti to svojo moč, ko ima kaj parkrat reka, da se pa mami uprla, pa temu popor. In se mi zdi tako, da mogoče, če bi pa jo dala na stol upornika, bi pa ona začutila čisto kot ideja možna. No, mi bilo pa zanimivo, kam so šli. Tako da je zanimivo. Hvala. Obema. Super, še Robi. Tomaž, da bi ti najbolj čestitev, da si dokaj suvereno dal tole preizkušnjo skozi. Sama terapija ne bi komentiral, ker sem imel jaz tukaj probleme od zdravila, pa tu sledil nisem pol več. Ja, si se mogel odkašljevati. Ma ja, ne vem, pa je to tu mene, že dolgo se tam pa se že mi to reče, pa je bilo v redu, pa spet. Nekaj še moraš skašljati ven, eno jezo. Mislim, da je to tale vagusni živc. Ja, zna biti. Se naprav se mi kar pomaga. Zdaj reči, čez vikend nisem delal. No, super. Ok, zdaj smo pa zreli, za tole naše kosilo, tako da nekje 1 urco, potem pa gremo naprej. Imamo vaje potem še, pa potem imamo še tale podcast, pogledamo, pa še kaj bomo sprot. Evo, pauzica za kosilo.